Zakaj hočeš biti samuraj? Vsi so me ves čas zbadali in če bi postal samuraj, bi se vse spremenilo. Najbrž bi rabil mentorja. Ampak kje bi ga našel? Kaj pa kaj je zdaj to? Samuraj Hank, naredi že nekaj! Hotel si biti samuraj. Tega zdaj. Letos. To samuraj mi mora uspet. Pa glej, da boš pristal na šapa. Tole mesto bomo mi zradirali. Kdo bi si mislil, da zlobna vojska lahko poje tok fižola? Oh, majster. Ampaj to uspe. Kung fu tačke. To bo pa trajalo. Kmalo v kinu.